Mustafa Nugić, odlična tekma, drugače ne moremo reči, pa kljub temu, da ste na koncu izgubili proti Mariboru 3-2, kakšni so tvoje prvi vtisi? Ja, bom rekel, da zadovoljen sem sigurno z igro, z, bom rekel, tist, kar nam je trener rekel, smo se ne držali. Na koncu ne bom lagal, nisem zadovoljen, da smo izgubili, ne maram izgubiti, kot tudi verjetno vsi moji soigralci, ampak nimaš kaj. Življenje gre dalje, v soboto je nova tekma, mogoče nam celo veliko bolj pomembna kot ta, tako da gremo v soboto na zmago. Motivacija proti takšni ekipi, kot je Maribor, proti evropski ekipi z obilo izkušnjami, je bila verjetno na večjem nivoju? Ja, sigurno. Meni osebno veliko, mogoče tudi naš, kakšni soigralci, je lažje igrati pod boljšem nasprotniku, se je lažje, bom rekel, motivirati. Ampak se pravim, to moramo obrniti v našo prid, probati vsako tekmo se tako skoncentrirati s takim nabojem, kot danes. Kot si dejal, že v soboto tekma, zelo pomembna tekma proti Nafti, bo dovolj časa, da se regenerirate, resetirate glave in znova krenete tako, kot smo vajeni v letošnji sezoni v drugi ligi. Nimamo izbire, treba bo. Tako da, če hočemo kar koli v tem prvenstvu narediti, moramo take tekme znati prevesti na nam koristno. Samo tole še vzdušje. Prvič se je zgodilo, da je ekipa Ašega Bravo igrala pred takšnim vzdušjem, pred toliko gledalci. Kako se je to čutilo na igrišču? Če jaz bom rekel, da jaz kot igralec sigurno to pogrešam tudi na ostalih tekmah. Veliko lepše je igrati pred polnimi tribunami, kot pa pred praznimi, ampak taka je naša realnost, tako da moramo se prilagoditi.